V knjižnici Miklova hiša je potekalo predavanje Martina Lisca z naslovom Odkrivanje smisla vsakdanjosti. Predavatelj magister Martin Lisec je logoterapevt in mediator ter direktor podjetja Stopinje. Njegov namen je širiti veselje do življenja in iskanje smisla v vsakdanjih trenutkih. Na predavanju je Lisec kratko orisal življenjsko pot Viktorja Frankla, utemeljitelja logoterapije, ter predstavil način odkrivanja smisla življenja na podlagi osebnih izkušenj. Danes je bilo veliko govora o smislu življenja. Kaj svetujete kot logoterapeut, kot mediator, kako v vsakdani situaciji, v težkih situacijah najti tisti pravi smisel življenja? Mogoče bi za začetek rekel predvsem to, da je smisel smisel, ki ga vsak izmed nas odkriva v svojem življenju oziroma se ga trudi odkrivati, neka naloga, ki je pred nami vse življenje. Zdaj, na kakšen način to odkrivati? Jaz mislim predvsem, če sledimo logoterapiji Viktorja Frankla, da je zelo pomembno tukaj noter po eni strani zavzeti nek pravilen odnos do svoje preteklosti, se zavedati svoje svobode v sedanjem trenutku in pa seveda vedno v sedanjem trenutku iskati neke dobre, optimalne rešitve za prihodnost. Egzistencialni vakum, torej bivanska praznina, to je Franklov izraz, se lahko pravzaprav pojavi v vsakem življenjskem obdobju. Zdaj, sam izraz pa pomeni to, da ljudje začutimo v svojem življenju ali pa mnogi posamezniki začutijo neko bivansko praznino, ki seveda ni povezana s pomankanjem nekih dobrin ali pa nekih konec koncev tudi lepih, pozitivnih odnosov, katere je posameznik vpet, ampak ki je pogojena predvsem s pomankanjem osebnega smisla. Pomeni egzistencialni vakum, bivansko praznino začutimo takrat, ko v svojem konkretnem življenju ne najdemo nekih opornih točk smisla, ne moremo osmišljati svojega bivanja. Kako pa lahko človeku pomagamo v takšni situaciji? V takšni situaciji se mi zdi zelo pomembno, da ljudje, ki začutijo neko tovrstno bivansko praznino, da se ne zaprejo. To se mi zdi prva zelo pomembna zadeva, kar pomeni, da se o tem pogovarjajo tako s svojimi prijatelji, da se o tem, če je potrebno, seveda spregovorijo tudi s kakšnim strokovnjakom na to temo. Pomembno se mi zdi pa seveda tudi to, da se v takem trenutku človek ne ustraši teh svojih občutkov, da ne postane pasiven, kajti te noogene nevroze, kakor jih je imenoval Viktor Frankl, lahko povzročijo seveda predvsem to, da se ta pasivnost in pa ta občutek bivanske praznote z nedejavnostjo, z apatijo samo povečuje. Omenjali ste tudi, da stvari lahko gledamo oziroma dejanske situacije z dveh zornih kotov. Kako v bistvu dejansko preseči to slabo miselnost? Tako na vse stvari v življenju lahko v bistvu gledamo še z veliko več kot samo dveh zornih kotov. To, kar veliko krat doživljamo ljudje, oziroma doživljamo, je naša konkretna izkušnja, da seveda svoje življenje, odnose in tako naprej, navadno presojamo vedno znova z enega in istega zornega kota. In ko vidimo neko stvar težko, mislimo, da je težka, vedno jo gledamo z te težke plati in potem na koncu začnemo še verjeti, da je stvar res težka. Zelo pomembno je torej, tukaj se mi zdi, v tem smislu, poskušati na stvari, ki se nam dogajajo ali pa ki so se nam zgodile, pogledati z nekega drugega zornega kota. Pomeni zavzeti drugačno stališče. In vemo, nek modrec je nekoč dejal, spremenil sem zorni kot in vse je bilo drugače. Lisac je predavanje zaključil zanimivo mislijo, življenje ni nekaj, ampak je priložnost za nekaj.